Nenadna smrt našega Robija Erjavca, kolega in prijatelja, ni nikogar, ki ga je poznal, pustila ravnodušnega. Svojim optimizmom, dobro voljo, srčnostjo in toplino je vsem nam zlezel pod kožo. Izrazi sožalja, ki po včerajšnji tragični vesti prihajajo v našo medijsko hišo, pričajo o tem, kako trdno se je Robi v 26 letih zasidral tudi v srca naših gledalcev. Danes je težko delati. V mislih še kar pričakujemo, da bo stopil skozi vrata v redakcijo, v ta studio in nas in vas pozdravil. A ga ne bo več. Dobar večer. Verjetno se sprašujete, če bo kaj drugače pri vremenu. Ne, še nekaj dni ne. Le kdo bi pred komaj 3 dnevi vedel, kako zmotna je bila tale napoved, dragi Robi. Vse je drugače. In zavedno bo. Mislim, da smo zgubili velikega profesionalca, predvsem pa velikega prijatelja. Bil si človek, ki je imel izjemno rad ta svet. V naravi si iskal skrite zaklade, pa ne gre za gobe, po katerih so te vsi poznali, ali pa trenutke, ko si bil eno z vsem svetom. Sploh se ne boji. In tudi v ljudeh si vedno videl zaklad. No, izžarajo to pozitivno energijo in v bistvu to se je poznalo tudi na vzdušju v redakciji. In tudi zaradi njega sem z še večjim veseljem prihajal na delo. Res je utrl pot v srca ljudi, še posebej pa do ljudi na Dolenjskem. Že to Robi mi je povedal za vas, a ne, ti je tako odprl vsa vrata. V naše domove si že vstopil tako, kot je značilno zate, skromno in človeško. Kako se počutiš, je kaj treme pred prvim nastopom? Vsekakor je. Ko je on napovedoval vreme, si mu res prisluhnil, pa nekdo misli mogoče pogovor o vremenu, no to pa ni glih tako zanimivo, ampak z njim je bila tudi ta debata izjemno zanimiva. Zagnan za delo, tudi če mu kdaj ni bilo, je rekel, ko se mu ne da, je vseeno naredil profesionalno. Ena od lastnosti, ki sem pri njih najbolj cenila, je to, da je ves čas delil svoje znanje z mlajšimi. Hvala ti, da si bil naš mentor in prijatelj. In hvala za vse tvoje nasmehe od vseh nas. Robi, ti si imel res smeh kot solze. On je dojemal vreme tako čist zares. A veš, kaj zuni pihal, kaj zuni deževal, je snemal, kako se drevesa upogibajo v vetru, pošiljal to nam in sprašal, a pri tebi tudi tako piha. Skupaj sva ugotavljala, kako, kdaj bodo gobe začele rasti. Jaz rečem Robi, kje je to, ne? Pa mi tako je vedno šeljivo odgovoril, je rekel, ja, kje pa bo Prekmurka vedla, kje je to? Se vi imate tam samo ravnino. On je vedno v srcu nosil sonce. To nalezljivo dobro voljo zna polepšati še tako sev dan. Kar predstavljamo si, kaj nam skušaš zdaj dopovedati z one strani Mavrice. Slej ko prej bo posijalo sonce in takrat bo vse ponovno lepše in lažje. Predvsem v prvi polovici noči bodo razmere za opazovanje nebesnih teles zaradi odsotnosti lune zelo ugodne. In med zvezdami zdaj iščemo tudi tvoj nasmeh. In ta nasmeh nam bo zares, zares manjkal. In tudi njegove gobe, ne? Se mi zdi, da prav jesen je njegov čas. Robi se je dotaknil vsakogar in povsod pustil svoj pečat. Kot televizijski ali radijski voditelj, kot urednik spletne strani, a najbolj preprosto kot Robi. Dragi Robi, koliko prijateljskih zgodb si spisal? Je bil en medvedek, ki je znal tudi zelo glasno zarenčati. Bil je prijatelj, ki se ni nikoli usiljeval, je bil pa vedno tam. Ko zgrabil, ko z ga poklical. Predstavi mi je radio kot medij v celoti, pravzaprav. Spominjam se ga kot izredno dobrega človeka, veliki človek, dober prijatelj. Čeprav si študiral protetiko in ortoriko, te je življenjska pot popeljala drugam. Tam, kjer si moral biti, bliže ljudem. Najprej je tvoj glas odmeval na Radiu Max v Trebnjem, v Dolenjske domove si potem vstopal tudi prek Radia Krka. Večkrat je rekel, lokalna novica je kraljica in to svoje prepričanje je potem naprej razvijal, kot vemo, na svojem lastnem portalu Dolenjska News. Prvi sneg je zapadel vedno takrat, ko je jutro na Radiu Krka ustvarjal Robi. In znal se je spopasti s tem na najbolj prisrčen, humoren, hkrati pa tudi informacijsko zanesljiv način. Živjo, sneg je, a vidite, sneži. To je zase tista, ki morda niste verjeli v napoved.
ampak bo še snežilo. On je vsaki temi hotel pride do dna in tudi ura, čas ni bilo pomembno. Ob 11. zvečer pet gremo na teren, pa smo leteli, če je bil kakšen dogodek. Brez Robija ta naš medijski prostor ne bi bil to, kaj je. Pil si izjemno razgledan, radoveden, vsestranski in vedno na tekočem. Pa morda marsikdo ne bo kolesaril, kaj ne? Ja, res je. Ja. So pa zdaj končali ravno z novo etapo. Je zanimiva. Jumbo Visma je zmagala, trojna zmaga, Vingegaard prvi, drugi Kus in naš slovenski as Primož Roglič tretji, ki je zdaj v skupnem seštevku drugi. Ja, odlično, zadnje informacije robil, vladaš. Tako, ja. Ena takih njegovih je bila, najprej te je počekiral, ko si prišel v redakcijo, kako si oblečen, pa če si bil preveč, premal. Pa kaj gledaš na koledar, posluš vreme? Od njega se sploh ne bom poslavljal, ker zame še vedno živi. Rekel bi mu, oziroma bi ga vprašal, daj se dobimo spet na Pašmanu. Velik je, ker bi mu rad povedal, ampak hvala. Roberto, Dolenska te bo pogrešala. Jaz bi raje mu sporočila tam, kjerkoli že je, v njegovi šaljivi maniri. Robi, mater, a si res moral iti. A Robi, iskrena hvala za to, kar si bil. Robi, pogrešali te bomo. Zelo.